Rojen je bil 5.4. leta 66, deset nazaj v Mariboru. Je delal na tekočem traku v oljarni. Delal je za rentakar, prodajal mladino na ulici. Pol je bilo pa tega dovolj. Poslal je fotostripe na sprejemne izpite na fakulteto FAMU v Pragi, bil sprejet, tudi dolga zgodba. In po 5 letih študija postal magister umetnosti. Kruh in mleko, brok, šah, cestomanija, daleč je smrt. Potem pa je zopet udaril po mizi in rekel, dovolj je bilo tega. Vračam se k amaterstvu in odhajam v druge kraje novim izzivom naproti. Vse fotografije, razen teh ozadka, jih tukaj vidite, so po 500 tolarčkov, te so po 1000, zato ker so že kaširane, tako da je sklicna cena. Dajmo reči, prva je sklicna cena 500 tolarjev, Mojca, 1000. 1000 da Mojca, 2000 da Janez, 2500 je dal Pavle pred tabo, Lili, žal. 3000 Lili, 500, Pavle Pevec, prvič, drugič, tretjič, 4500. Številka koliko je? 43. Bravo, Pavle. Ko številka 2, 500 torov, Ljubljana, stopnica nagrad, prvič je 500 torov. Ni interesenta. A ti lahko to delaš? 500 torov. Ti misliš, da nasmišljaš, pa? 500 torov. 500 torov je rekla Mojca, 750 je rekel, 1000 je rekla Mojca, 1250, 1500, 1750, 2000, 2250, Janez, prvič, 2500, 2750, 3, prvič, drugič, in tretjič DJ-ev. To je 500 torov Janez, 750 Mateja, 1000, 1250, 1500, prvič, drugič in tretjič. Poletim številka 1500 torov. 750 mogoče kdo prvič, drugič in tretjič Lili. 50 je pa naslov fotografije Bela. 750, 1000, 1000 je ponudil Habo, 1250, 1500, 1750, 2250, 2,5, 2750, 3, 3250, 3,5, prvič, drugič, 3750, ne, ne, se jaz kažem za ga, 3750, 4, 4250, 4,5, 4750, 5000 torjev. 5,250. 6. Ne, gremo po vrst. Še 5,5. 6,500 torov. 6,250. 6,500. 6,750. 7,000 torov. 7,250. 9,000 torov. Janez Ržen. Prvič. Drugič. 9,250. 9,250 prvič, 10,000 torjev, prvič, drugič, prodano 10,000 torjev, Janša Ržen, številka 50, Bela, Bela, kje Bela? Lazo, je v redu. In gremo, Brigita, številka 1, 500 torjev, a se lahko makneš, prosim, jo že da vem, 500 torjev, številka 3, Ljubljana, stara Ljubljana. 500 torjev slica cena, prosim fotografijo. Lili, 500 torjev, 750, 1000, 1250, 1500, 1750, 2000, 2250 Mateja, 2500 Lili, 2750 Mateja, 3000 Lili, prvič, drugič, prodano Lili za, koliko smo rekli, 3000 torjev. 1500 Janez, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000, 5,5, 6000 Lili, prvič, drugič,
prodano za 6000 evrov, bravo, aplaz, dajmo tole! Prodano pamet pivcu. 2500 tole smo rekli, ne? Love 2, formata bomo rekli 30x40, ki je obešena tamle gor. 500 tole je splicna cena, 1000 tole v lini. 1250 Pavle, 1500 Lili, 1750, 2000 Lili. Prvič, drugič, tretjič prodano za 2000 torjev, Love 2. No, ta bi bila bolj primerna, če bi bila za denarnica format, po mojem. To bomo pustili 3 sekunde, da si malo boljše ogledate tole fotografijo. 10 body 2 je sklica cena 500 tolarjev, on je predigno, 2000 tolarjev je Jože Janežič, 2250, pardon, 2750 Lili Prvič, 3000, 3000 okrovlih za našega Janeza Prvič, drugič, tu bom 3250 Jože Janežič Prvič, drugič, in nikoli več, 3250. 1250 mogoče kdo prvič, drugič, 1750, 2000, 2250 prvič, 2500, 2750 prvič, drugič, 3000, buco, 3250 prvič, drugič in vaše. Kako vam je? Ivo. Ivo je dobil konflikt, ali pa tudi ne. Lahko bi šli mačkan spet naslečene variante, da nam naslečene skozi ostajale. Ta je pa tudi na bilo, ki ste jo dobili. Se upravičujem, gospod Skapco. Lili je prva ponudbila 500 torjev, 750 havo, 1000 torjev, 1250, 1500, 1750, 2000, 2250, 2500, 2750, ne bo nekdo prej imel, 2500, 2750, 3000 Lili prvič, 3250, 3500 Lili prvič, drugič, 3750 je prvi dvignil roko, habo, 4000 Lili prvič, drugič in zmaga za Lili. Ne, ne, prepozno je bilo, žal, habo. Se vem, da bi več naraj stržen, sam pravila so pravila, ne, žal. Prvič, 1500 Havlo, 1750 Lili, 2750 prvič, drugi, 2000, 2250 Lili, 2500 Janas, 2750 Lili, Modrc, Modrc pove, ali pa kaj ta zga, ali pa... Minimalna oblika, uno. Ja, ja. Kog ste perč? 750 Borut. Kaj že je vsa vam upor? 750 Borut prvič, 1000 torjev Lili, 1250 Janas, 1250 prvič, drugič in 1500, se upravičujem, 1750 Janas prvič, drugič in 2000, 2250 prvič, drugič in prodano za 2250, za spet Janasa. Veliko že vemo o tebi. Mogoče kdaj si mi zgubila na dolžnost, ne? Čak, če že, mogoče ta fotografija. To je pa favoritinja iz kolekcije Krambergerja, 500 torjev. 500 torjev, Janez Ražen, 500 torjev. 750, se upravičujem, Lili, sam prej boš mogla dvigniti roko, no? 1000 torjev, Janez,
1400, prvič. 1250, 1500, prvič, drugič in tvoje. 6 skozi 5. 1400 je izklicna cena in prvič je že 1500 torjev, 47 se vidi zadi, ja. 1500 torjev, prvič, drugi 2000, drugi 2000, drugi 2000, prvič 2500 torjev, 3500 torjev, drugič in prodana Lili. 500, 3500 smo rekli, ne Lili? Kako smo rekli, 3,5, ne? Ja, se upravičujem, no. Čakaj, sem, a lahko jaz povim, da imamo začeti? 500 torjev, kdo ponudi preč? Kristina preč, 750, Jože, 1000 torjev, Kristina, 1000 torjev, 1000 torjev, prvič, 1250, Janas, 1500, Kristina, 1750, mogoče kdo prvič, 1750, Janas, 2000, prvič, drugič, in 2250, 2500, Kristina, prvič, drugič, in nikoli več. 500 torjev, Kavo, prvič, 750, prvič, drugič, 1000 torjev, 1250, prvič, drugič, 1500, 1750, prvič, 2000 torjev, prvič, drugič, 2250, prvič, drugič, 2,5, prvič, drugič, in prodano. 2500, Mojca, prvič, drugič, 2750, prvič, drugič, 3000, Mojca, prvič, drugič, in prodano Mojci. Zdaj bomo šli na komplet, gremo na 35. To je točka z imenom Aleksandra. Ne? 500 torjev, mama, prvič, 750, ata, 750, 1000 torjev, mama, 1000 torjev, mama, prvič, drugič in prodano mami. To mi je rekel. Gremo kar naprej, pod številko 13, gremo Adela na podstrehi. Adela... 13, pardon, 13. Po ljubljenju. Ta je taka globoka. Ta je pa globoka, ta format... To je ljubil, Toni, a ti veš, da je ljubil. Ta je 500 torjev, tudi smisla cena. 500, 1000 torjev. Lili prvič, drugič, 1250, 1500, prvič, drugič, 1750, 2000, prvič, 2250, 2500, prvič, drugič in prodano. Ta je pa številka ena. Ta je pa številka ena. Ta je pa številka ena. Ostala je zadnja fotografija še na dražbi. Številka 52, to je mačkan umetniška fotografija. S tem bi jaz prosil, da zdaj ful zaploskate pa rečete, radi bi videli še en film. To imamo še toliko časa, da en film pogledamo, pa pa rečemo goodbye and good luck. Enim goodbye, drugim good luck. To ne ide povejte, no. Jaz bi se kot prvo zahvalil, no. Zdaj imamo žaka, da je odpadešo sezono. Je uložil 120% energije v vse, kar je danes se tukaj dogajal. In ker brez njega v tem lajfu, pardon, ful stvari ne bi šlo, če njega ne bi bil zraven. Mi bilo češ, da ste za ene fotografije, ker sem ful ustrajal na njih, da bojo, a ne Aleš? Ja. Ja? Pa jih on je hotel imeti, da se mi je to v bistvu finančno pristvar. Upam, da ste dobili nekaj, kar boste lahko obesali na zid, pa da vas ne bo sram v kakšnih pisarnah, pa tako naprej. Hvala, ki sem prišel. Čas prišle so punce, takrat smo zaplesali. Če so dovolile, smo po kotih se zniskali. Adio, Ljubljana!